Živijo! Tole je moj stroj Nukeproof Mega Factory 2021 in tokrat bom predstavil, kako se zadeva obnese po enem letu lastništva. A zakaj? Zato, ker sem zdaj vse bajke, ki sem jih sestavil, šel takoj testirati, zdaj sem se pa odločil, da najprej fajn zvozim, pa pol predstavim moje občutke z njima. A ja, pa preden začnemo, bi rad povedal, da ta video podpira trgovina Wheelbase Shop. Gre za lično urejeno trgovino v Trzinu, kjer najdete praktično vse za mountain bike oziroma kolesarje nasploh, pa noter dela ekipa mladih modelov, ki tudi furajo in dobro vejo, kaj govorijo, tako da priporočam. Zdaj gremo pa naprej na intro, pa v video. Torej, Nukeproof Mega Factory bo predmet tega videa in dajmo kar začeti z rahlo zgodovino pa tehničnimi podatki. Tole je četrta generacija tega modela in prav lepo je pogledati, kako je firma napredovala vse od leta 2011. Pa če gremo kar po vrst. 2011 so ponudili prvo generacijo, ki so jo delali tudi do 2012. Imela je 26-colske gume, 160 mm spredi hoda, pa 150 mm zadnji, pa dajmo si priznati, da je izgledala res slabo. Drugo generacijo so delali v letu 2014 in 2015, ponujali so dva modela, AM pa TR. TR je imel 130 mm hoda, AM pa 160 mm hoda in izgled, ja, malo boljš kot prva generacija, ampak še enkrat bogo. Pol tretjo generacijo so delali od leta 2016 pa vse do 2020 in tukaj so že ponujali 27,5 gume ali pa 29 col. Zelo 27,5 mislim, da je imel 160 mm hoda, 29 colari so imeli pa 150 mm hoda, pa moram reči, da so tako do zadnjega, letu 2020, zadnjo verzijo, imeli že kar lepo napeglano. Sploh karbonski model je izgledal v factory izvedbi kar seksi. In leta 2021 so predstavili popolnoma posodobljeno četrto verzijo tega legendarnega kolesa in ponujajo jo in v alu, in v karbonski izvedbi, ter na 27,5 ali pa 29 palčnih obročnikih. Za vsakega se nekaj najde, ampak da gremo zdaj kar na dizajn okvirja. Ko gre človek v detajle, lahko vidiš, da so se res kar potrudili modeli, Kvaj je zdaj novega? Dali so krajšo sedežno cev, kar omogoča uporabo daljših potopnih sedežnih opor. Karbonska verzija ima tudi integrirana vodila za bovdne, oni temu sistemu rečejo tube in tube, ampak who gives a fuck. Aluminijasta verzija je dobila dejansko notranja napeljava bovdnov. Karbonska verzija je dobila zdaj po novem tudi karbonski zadnji trikotnik, ker pri ta starem modelu je bil karbon samo sprednji trikotnik, zadnji nehajka je bila pa aluminijasta. Klele so začeli uporabljati tudi univerzalen nosilc menjalnika SRAM UDH. Tale je pa za vse, ki presegate na hidracijo in sicer v tale sprednji trikotnik zdaj lahko namestiš nosilc bidona in sprejme menda velikost bidona tudi do 750 ml, kar je pa kar amazing. Jaz pač sicer tega nimam, ker sem raj žejen, kadar grdo zgledam, ampak glej, za tiste, ki pa radi malo cuclate, je pa to kar dober. V glavnem, pa še ena novost je, res so se potrudili in investirali v 3D printane gume, ki zaščiti sprednji trikotnik od spodaj pa nehajko in imam jaz take detalje ful rad. Pa še en tak detalj je, da cel frame je prišel že polepljen v folijo in to je pa sploh plus točka iz moje strani. Vzmetenje in geometrija. Okvir še zmer uporablja klasičen štirležajn horse link, ki pa deluje prek swing linka, ima pa še jačo kinematiko, ki pa zagotavlja boljši feeling v začetnem hodu, ki ne vpliva na delovanje pol proti koncu hoda. Anti-squat je optimiziran za efektivno poganjanje, ki ne ogroža ekstremne vožnje po tehničnih terenih. Širok razpon uporabnega oziroma voznega sega, se pravi si lahko posameznik res dobro natuna glede na svoj tip vožnje.
In pa geometrija je za optimizacijo razporeditve teže pri sedenju tokrat nekako dizajnirana okoli odmika sedeža vsake velikosti posebej. Se pravi, posledično so efektivni koti sedežne opore precej bolj strmi, številke riča pa so nekoliko zrasle. Ne? In še zadnje, frame lahko dobite vse od S-a do XXL-a, tako da ne glede koliko velik, zihar ti bo ena velikost prav. Torej, če potegnemo črto, je geometrija moderna, še vedno pa niso šli ful v ekstreme, ker je meni top. Zdaj v samih cifrah ne bom razpredel, vam pa vsem vam geekom tlele pustil eno razpredelenco zdajle, da si malo pogledate pa pol primerjate z vsemi ostalimi, ker jaz to vem, da radi delate. Tako da evo jo. Moja Mega je model Factory in sicer je sestavljena malo po mojih željah, ampak ni zdaj to bistveno drugače od tiste, ki jo kupite v trgovini. Kva sem jaz naredil? Jaz sem 184 cm visok možakar, ki je izbral Mego 29 col large in ima 475 mm rič in jaz sem pol krajšu fajfo in sem dal 35 mm, namesto prvotne 50 mm in pa original 175 mm potopno sedežno oporo sem zamenil s tisto, ki ima 200 mm hoda, ker moje dolge noge z Mego v klanc bi gonile. Poglej moj nasmeh, Mega res krasna je. V glavnem, bajk mi je kovlit. Gremo naprej, zdaj pa vožnja. Grem do trgovine pogledat kaj dogaja, dimra fotoaparat, čekiram kaj se prodaja. Jebeš smartfona, če ni gor Instagrama in 2 Instagrama, king size rizla, kraljevska bakla. Čapa, vam sve slike, status in počutje, slikaj si duck face, kot ti odrežem usne. Mladoletne guze, hoćo polnoletni kurec. Ok, glej, tle bom jaz kratek, ker neki ful predajati buč vam ne moram, ker je itak vrhunsko, zdaj tako. Bajk je raketa, med plezanjem je zelo neposreden in hitro obvladljiv, tudi ko se med uspenjanjem malce zaplete. Res se pozna, da je sedežna cev okvirja zelo strma in mi je všeč sama pozicija na kolesu med plezanjem. Tudi stegna mi malo bolj razbremeni in sicer pridem na vrh klanca malo manj utrujen, kot bi sicer. Pleza dobro tudi brez zaklepa amortizerja, ampak se pa valjda pozna, da ko kokneš uno firm ročico na amortizerju, zatrdi, seveda. Ampak v osnovi to zdaj ni bajk, s katerim boš neke maratone vozil, ta bajk zaživi, ko gre nadol, se razume. Zdaj nadol je pa resna petarda. Okvir je sicer težji od konkurence, ampak se na spustu to dejansko pozna v prid. Okvir je tok, se ne zvija, tok v kompresijah in bandah, za povrh je pa ful predvidljiv, ko odpreš gas. Najbolj mu pa še valjda strm teren in tehničen, za kak golovc je pa to meni malo preveč bajka in v bistvu z reaktorjem tam največ uživam. Bi lahko valjda tudi z Mego, sam bi jo mogel drugače nastaviti, bolj trdo, pa mogoče malo pohitreti rebound, se pravi hitrost vračanja udarcev, da bi bila pol malo bolj popi, pa malo bolj živahna. Ampak glej, overall za nekoga, ki iščeš en bajk za vse, je to resna raketa, oziroma mogoče razmisel pol še o Gigi, ki je pa mogoče še malo več hoda kot ta, ampak Giga ni 4 ležajc, je eno ležajc z linkom, ki je decent. Mislim, da ta malo bolj dela, ampak ne me za besedo držati. Torej, kako se bajk obnese po enem letu uporabe? Bajk je tank. Glej, z njim sem prevozil kar precej, od raznoraznih trailov do veliko-kočevskega trail centra, bike park Pohorje, tudi na DH dirki v Bosni sem bil z njim drugi in je bike s handlu vse tako, ka more. Nič kaj ekstra se ni zamenjal, oziroma sem itak vse beležil. Vilco, na začetku sem je oranžno, da ne bo pomote, pa je en model, Luka Kralj, rekel, da lahko komod zamenjam, in sem dal valjda Črnogor, ker dobro zgleda. Imel sem tudi coil na začetku, ampak na ta frame bolj paše R, vsaj po moje.
Tako da to je to. Zdaj pa, kar se ostalih stvari tiče, grem pa zdaj kar po vrst. Jaz sem s tem bajkom naredil 137 fur in v tem cajtu sem mogel zdaj nekako zamenjati, pa če kar grem po vrsti. Naredil sem en generalni servis vilice in zadnjega amortizerja, naredil sem 2 osnovna servisa vilice, pol pa zamenil sem 3 verige, zamenil sem ene pakne spredi, pa 2 zadi, pa zamenil sem eno zajlo, pa še to zato, ker sem imel na dirki v Bosni 7-speed menjalnik, pa sem pol grdo zacvikal, tako da sem dal pol drugo. Vse ostalo drži kot mora, razen takih majhnih prask, ki so, pa še to so v bistvu samo na foliji, se pravi, ko bo dal nov lastnik folijo dol, bo zadeva izgledala skoraj nova. Vilseti držijo, vse drži tako, kot more in nič mi ni crknil, nobena puša ni propadla. Za nameček naredil sem 2 osnovna servisa, nisem ful zdaj neki pazil na ta bajk, nisem pa naredil nobenega generalnega, ker me je zanimalo, kako se bo ta zadeva zdaj odnesla po enem letu uporabe. In evo, odprl sem fucking ležajčke in vsi se vrtijo, ker je pa tako, kva, Nookproof, bravo, zna biti mogoče malo na tem, da Nookproof kot firma pri svojih polnozmetenih okvirih uporablja endura ležaje, ki so malo bolj više kvalitete in očitno se pozna, ker vse se vrti, ampak nič bat, zdaj le bojo dobili ležajčki novo mast, oziroma če res še ne bo, ga bom zamenil, ker ta bajk se bo zdaj poservisiral in šel v prodajo. Jaz si pa naročil novo Mego, ja, ker sem bil tako zadovoljen, sam pač bom imel ta nov, ta modern model, ki bo isti kot ta, samo druge barve. Tako da, če bo kdorkoli zainteresiran za tole muco, mi naj kar piše, itak ga boste videli bike.si pa na Instagramu, tako da bajk je fantastičen, imel bo še neke nove robe iz novega bajka, tako da se ga bo splačalo kupiti, pregledan bo in to je to. Kaj me moti pri tem bajku, da ne bom sam hvalil, moti me teža. Zato, ker sem imel z dosti podobno opremo na enduru, skoraj 1 kilo lažji bajk, ker pa ni mal, ne. Zdaj, na začetku me je to malo motil pri klancu na gor, ampak zdaj sem se navadil, na dol pa nobene razlike, oziroma je res stabilen bajk in me ta teža sploh ne moti. Tako da, jaz sem se navadil, verjamem, da se boš tudi ti, če te pa pač moti, imaš pa še veliko drugih bajkov na izbiro, tako da, stvar posameznika, ne? To je zaenkrat to, drage dame in gospodje. Jaz upam, da vam je bil ta video všeč. Lajkite, šerite, če vas karkoli zanima, dajte od spod, napišite vprašanje, jaz z veseljem odgovorim. Tako da, če še nisi, se subscribi, ti imaš mene rad, jaz imam tebe rad. In to je to. Ostanite črni, bodite fajn, pa se vidimo na trailih. Kape!